V naši sredini lepo pozdravljam cenjene umetnike in tiste, ki imate umetnost radi. Spoštovane nagrajence, stanovske kolege in prijatelje, spoštovanega gospoda Gorana Milovanoviča, direktorja galerije Božidar Jakac Kostanjevici na Krki, slavnostnega govornika današnjega večera, Mojco in Aleša, naše vodstvo, Petro in lepo pozdravljeni in dobrodošli na nocojšnji slovesnosti, na slovesni podelitvi največjih in edinih nagrad z področja kiparstva in umetnosti v javnem prostoru v Sloveniji. Kljub vsemu smo se nekako soglasno odločili in sledi takole. Nagrado za življenjsko delo, ki jo podeljuje ZDSV UL, sekcija kipari in umetnikov, ki deluje v javnem prostoru, torej nagrado za življenjsko delo za kiparstvo letos prejme akademska kiparka Dragica Čarež. Akademska kiparka Dragica Čarež sodi med prve slovenske umetnike, umetnice, ki so se posvečali skulpturi kot odprti formi, razširjajoči v prostor, kjer je gledalcu omogočeno potovanje ne samo v skulpturi, ampak tudi skozi. Natančen pregled in analiza vseh pomembnejših del akademske kiparke Dragice Čadež, razporejenih v kiparske cikle, dokazuje veliko pestrost avtentičnih umetnin. Umetnica je leta 1963 diplomirana iz kiparstva na Akademiji obudavljajočih umetnosti v Ljubljani pri profesorju Borisu Kalinu. Dve leti pozneje je pri istem profesorju končala podiplomski študij. Leta 1982 je postala prva kiparka v Sloveniji z nazivom docent. Kot redna profesorica je poučevala na Pedagoški akademiji v Ljubljani in Pedagoški fakulteti v Mariboru. Ustvarjanje v keramiki je Dragica Čadež v zadnjih letih počevala tudi na Akademiji za likovno umetnost v Ljubljani. Pripravila je vrsto samostojnih razstav in sodelovala pri mnogih skupinskih razstavah doma in tujini. Ustvarjala je tudi nekaj javnih spomenikov, prejela vrsto nagrad, med drugim je 63 študentsko Prešernovo nagrado, 73 nagrado Zlata ptica, 83 prvo nagrado na Ex Equo, na drugi pač Parčevški izložbi observanske skulpture, 86 nagrado Prešernovega sklada, 2003 Žagarjevo nagrado za življenjsko delo v vzgoji in izobraževanju, leta 2007 Županino nagrado za kiparstvo. Leta 2004 je dobila naziv za služno profesorico za kiparstvo Univerze v Ljubljani, leta 2006 je ustanovila sekcijo za keramiko pri ZDSU in spodbudila ustanovitev prvega mednarodnega trienala Unico. In še danes obstaja. Aktivno je sodelovala pri vseh naslednjih trienalih. Septembra letos, 2017, je dobila povabilo in kot prvi predstavnik iz Slovenije postala član tudi International Academy of Ceramics s sedežem v Ženevi. Dragica Čadež živi in ustvarja Ljubljano. Po odkrivanju sveta oblik in odnosov ter raziskovanju struktur in vizualnih možnosti si je kiparka za materialno bistvo svojega ustvarjanja izbrala predvsem les, v zadnjem obdobju pa tudi glino. Dragica Čadež gotovo sodi med najvidnejše slovenske umetnike sploh, kot ženska kiparka si je z svojim obsežnim opusom pridobila v slovenski zgodovini in še posebno v slovenski likovni umetnosti najodličnejše mesto. Njena ustvarjalna moč je ogromna, veselje do umetniškega izražanja iskreno in sproščeno, predvsem pa neposredno in nesebično ter silovito zapisano v likovni oziroma umetnostno-zgodovinski spomin. Prosila bi Dragico Čadež, da se mi pridruži na podiju. Zraven bi še poprosila Gorana Milovanoviča, Sajgela Sošiča in pa Aleša Sedmaka, da odasistirajo odreditev in podelitev nagrade. Prosim, Dragica.
Dragica, a te lahko povabimo k pregovoru? Vse za hvala. Najprej vsem skupaj lep pozdrav in hvala za navzočnost. Hvala komisiji, ki me je izbrala za to visoko nagrado. Hvala društvu likovnih umetnikov, ki se je prizadevalo, da je ustanovilo to področje, sekcijo za kiparstvo. Mislim, da je bilo vse skozi kiparstvo mečkan zapostavljeno napram drugim likovnim zvrstim. Ko smo se prizadevali dokazovati svoje delo, razstave in tako naprej, vem, da je bilo s kiparstvom dosti težje dokazovati svoje delo, kot pa naprimer grafiki ali mogoče tudi slikari. Razstav je manj, delo je težje, kompletno področje je specifično. In zato sem pravzaprav res vesela, da je društvo dalo zdaj en podarek tudi tej likovni izvrsti. Želela bi, kot je bilo rečeno, da se kiparstvo v javnem prostoru, da zaživi, da postane bolj dostopno, razumevajoče, ker pač javna plastika ima svoj značaj, je malo drugačno od ateljerskega dela, od raziskovanja v ateljeju. In želim, da bi bilo več natečajev, takih pravih natečajev, več različnih odzivov in prisluha tudi z strani javnih, če bi rekla, uslužbencev, ki imajo glavno besedo na tem področju. Možnost, če bi rekla, temo mojega posredovanja v materijal, predvsem žago, človek tista, ki z njim lahko ali žagam, ali z njim rišem, ali z njim gradim strukture, res vesit po eni strani hvaležen, po drugi strani pa tudi zahtevan, ker deblo, to se pravi, primeri enega debla so določeni. Če hočeš ti stvar povečati, ali kar bolje, je treba za to sestavljanje o raznih načinih gradnje s tem materialom.